To je slovenska motociklistična realnost. Desetine, stotine, tisoče motociklov in nobenega dirkališča. Zato smo danes na poti na Grobnik, da na slovenskem dnevu preverimo, kako nujno Slovenci potrebujemo dirkališče oziroma koliko je dirkališče sploh pametno. Moje osebno mnenje je, da ljudje, ki pridejo na dirkališče, sprostijo adrenalin, konec koncev porabijo tudi precej fizične energije, psihično se sprostijo, dosegali so nek limit. Zato je važno domov tudi bolj umirjena, tako da jaz mislim, da dirkališče je ta prava stvar. Vsekakor je bolj nevarno se peljati po civilni cesti, ne? In to je eno od apelov, da Slovenija nujno potrebuje dirkališče, kjer bomo motoristi in avtomobilisti sproščali svoj adrenalin. Slovenski dan na Grobniku ni le možnost za motoriste, da se v varnem okolju dirkališča zdivjajo in preizkusijo meje svojih motorjev, ampak ima vsak možnost, da za en dan postane čisto pravi dirkač. Poglejte, dirkališče v Sloveniji vsekakor da, ampak to ne sme biti izgovor za to, da se nori po cestah in za varno vožnjo, ker na koncu na cesti nismo sami, odgovarjamo zase in za ostale udeležence v prometu in se je pač treba držati določenih predpisov. Tako da tisti, ki želijo dirkati, že danes imajo, če zapičijo šestilo v Ljubljano in naredijo 300 km krog, že kar nekaj stez, in tisti, ki si res to želijo in si lahko prvoščijo dirkanje, že danes dirkajo. Tako da to ni izgovor za varnost. Raž bi se vozila na stezi, ampak finančno žal ne gre, tako da se vozim po cesti. Je predrago, štartnine, oprema, gume, preveč nanese. Danes si prišel z motorjem, ne dirkaš na stezi. Temo to, da gledaš druge dirka tako počgalo, da boš dirkal po cesti domov, ali ne? Včasih me je, zdaj pa ne več. Mal sem premislil vse skup že, tako da se ne splača po cesti. Kaj te je prepričalo v to, da ne dirkaš več po cesti? Družina. Ko smo pogledali na ceste proti Grobniku, smo resnično opazili, da pravega divjanja več ni. Seveda, kako samljen skrajneški stopa ostaja, tako kot v vseh aktivnostih, a pravih ekscesov ni bilo. Verjetno niso vzrok le družine, ampak tudi kazni, ki si jih niti najbolj nori ne morejo privoščiti, ter predvsem zavest, da bodo danes adrenalin lahko pokurili na dirkališču v varnejših razmerah. Seveda pa tudi vožnja po stezi ni poceni in brez nevarnosti. Motorista reševalca smo zato povprašali, kje mu je težje posredovati. Za reševalca osebno je bolj cesta, ne? Zato ker tam nikoli ne veš, na kaj boš prišel, kakšne poškodbe bojo bile. Tle ni takih poškodb na cesti. Ne? Ponovadi je na cesti tako, da motoristu ni nič ali pa fejs poškodovan. Ne? Na pisti je pa vemo, da je izletna cona. Ne? Zdaj, dirkanje je ekstrem, ne? Zato pač tudi pričakujemo, da se bo nekaj zgodilo. Ne? Upemo, da ne. No? Navaran, ne? Sploh zaradi drugih, mogoče kot samo motorist niti ne, ne, ampak zaradi drugih je mogoče malo bolj navaran, ker motorist je res hiter in ga drugi težko opazijo. Zato smo vprašali nekdaj najperspektivnejšega slovenskega cestno-hitrostnega dirkača in najhitrejšo Slovenko na dveh kolesih, če in kako se ima v prometu uspe zadržati. Ja, nekak mi rata, no, da se lepo pelem. Lih zaradi tega grem raj na pisto dvakrat, trikrat na let, da se kles gonam, da nekak adrenalin sprostim, da imam pa tisto brenzo na cesti, da mi ne zapaše pač. Kaj pa z motorjem po cesti? Se ne vozim, nimam spita. Ampak tudi zaradi tega ne grem delati spit, ker mislim, da bi če se po cest vozila, se ne bi znala normalen po omejitvah pelati. Večina dirkačev, pride sem s prikolicam, s kombi in tako in imajo pač motorje pripravljene samo za pisto. Tako da jaz mislim, da te ljudje ne dirkajo po cesti in da so zelo umirjeni zaradi tega, ker ves svoj adrenalin sprostijo na stezi. To je tudi, po mojem, da point piste. Vprašanje, ali imeti dirkališče v Sloveniji in ali je dirkališče pametno, je seveda brezpredmetno. Potrebujemo ga nujno.